Ivan Kramberger je rekao, dober čovjek z njegove, da pomaga vsem zbirati glasove. Ja zbiram glasove svojim protivnikom, tudi gospodi Senčari, tudi gospodi Čelani Čunjica, tudi gospodi Šegoli. Dodemo same, ki sem že zbral glasove in kaj sem rekel, to sem rekel, evo, zadnji den v petek pred upravno enoto Ptuj s kolegom Andrejem. Ivan Kramberger je ne rekel to, kaj je rekel, pogledajte, sonce prišlo v toto mesto. Njega lepšega, zato vam rečem, za Ptuj naprej do zadnje zmage.